Zbrali smo se, da vam z Evo Prašec predstaviva drugo izvedbo, da mi se šalimo, da je tradicionalna že drugo izvedbo festivala, ki ga Drama ob koncu sezone prireja. In sicer gre za festival, ki je pregledne narave, pravzaprav je pregled najboljšega, kar so naša partnerska gledališča, če tako rečem, gledališča, s katerimi sodelujemo v preteklih sezonah, mogoče v preteklih sezonah ustvarila, tako da je nastal tale festival vsem predstav, ki seveda zraven predstav, ki ne predstavljajo posebej, ponuja še marsikaj dodatnega, kot se vidi na tem našem napovedniku, ponuja pogovore o predstavah, ki jih bodo vodili naši igralci, ponuja dva tematska pogovora, ki se mi zdita izredno zanimiva in pomembna, se že drugo leto zapovrstjo. Imamo režijski dialog, v katerem so v lanskem letu so bili tukaj v tem prostoru Jernej Lorenci, Sebastian Horvat in Dušan Jovanovič, in so imeli izredno zanimiv pogovor in recimo disput o režiji. Letos bodo z nami Mateja Koležnik, Igor Pisson in Edvard Miller. Spet pričakujemo nek drugačen tematski pogovor v zvezi z režijo v današnjem času, v zvezi z režijo v slovenskem in glede na to, da Mateja veliko dela tudi v tujini, verjetno tudi v zvezi z režijo širše. In tudi Igor Pisson dela zunaj in Miller tudi, skratka, ta pogovor se zna zelo na široko razpet. In seveda drug pogovor, ki se mi zdi pa enako pomemben in smo ga uvrstili prav zaradi letošnje sezone o drami, in sicer pogovor o drami, dramatiki, kako že naslov? Priredba, dramatizacija drama. Priredba, dramatizacija drama, ki bo pravzaprav poskušal osvetliti našo celo sezono skozi to tematiko. Se pravi, v letošnji sezoni je bilo veliko dramatizacij, veliko priredb. V gledališčem romanu. Tako. In se mi zdi, da je treba to celo stvar pojasniti in o njej spregovoriti. Kaj sploh pomeni dramatizacija romana? A je to nov tekst, ali je samo prenos na drug medij in na takšen način? Tako se mi zdi, da je zelo zanimiv pogovor. Ja, obstaja zelo veliko različnih načinov prenosa romana oziroma proznega dela v gledališki tekst oziroma v prizoritven tekst. In v tujini se uveljavlja v bistvu adaptation studies, študije pravzaprav priredbe, to je lahko odrska priredba kot dramsko besedilo, lahko tudi ne, lahko je samo kot uprizoritven tekst. In pravzaprav gledališčenje romana ponuja, oziroma pač prozni del ponuja ogromno različnih pristopov. Veliko teh smo v letošnji sezoni v drami tudi lahko gledali na odru. Pravzaprav se nastale polno novi besedili na podlagi dveh romanov. Jaz bi tako lahko rekel, bolj kot neka samo adaptacija nekega romana. Mislim, da je Čarobna gora nastala popolnoma samostojno besedilo in prav tako Jugoslavija, moja dežela, je postalo besedilo, ki živi samo zase, ne glede na obstoj romana prej. Skratka, to zna biti zelo zanimiv pogovor. Zdaj pa same predstave, če vam jih poskušam predstaviti, kot vidite, gre za tako skoraj da mednarodni festival. Veliko predstav prihaja iz tujine. Kot prva iz Trsta prihaja ta znamenita, že zdaj, v režiji Igorja Pissona, Trst, mesto vojne. Ne? To se pravi, da ta predstava je bila, tako kot je cela naša sezona se dotikala
izhajala ali pa naslanjala na izkušnjo Prve svetovne vojne in potem raziskovala identiteto, v kateri smo se našli, skratka zelo je imela osnovo v dogodkih pred 100 leti. Tako je tudi Trst mesto v vojni nastal, pravzaprav na podlagi nekih dogodkov, ki so se takrat vrstili. Zelo sem vesel, da se je, to bo 2.6., ko je na dan italijanskega praznika, skratka 2 stvari se bosta bolj kot ne po naključju združili, tako da bomo hkrati tudi počastili italijanski praznik in otvorili naš festival. Potem prihajate k nam 2 mariborski predstavi, ki sta bili premierno prizorjeni še v tem letu in obe sta bili ocenjeni superlativno. Heda Gabler, ki jo je režirala Mateja Koležnik, in Ohcet, režiserja Edvarda Millerja. Zelo se veselimo teh mariborskih letošnjih uspehov in zelo sem vesel, da jih bomo gledali tukaj dost hitro po njihovih premierah. Iz Splita prihaja Preobrazba, ki je narejena po noveli, po Kafkovi noveli. Zelo mlad režiser Ivan Blazibat je režiral in po ogledu predstave lahko rečem, da nas čaka izredno zanimivo videnje Kafke. Glede na to, da smo pri nas pred kratkim uprizorili grad, Kafkov grad, se pravi, da gre tudi za neko tematsko navezavo na našo sezono in pričakujem, da zna biti zelo zanimiv odziv in zelo zanimive primerjave našega gledanja in seveda doživetja Kafke na tem prostoru. Mislim, da nas na podoben način nagovarja in nas tukaj in tiste v Splitu bomo pa videli, kako dejansko to je. Prihaja v 6. prihaja k nam strašno zanimiva in v razmerah tukajšnjih zelo, mislim, v gledališču, v okoljskem gledališču, ki ga mi tudi spremljamo in smo del tega gledališča, zelo prepoznavna in nagrajevana predstava Neoplanta, srbskega gledališča iz Novega Sada, mačarskega gledališča iz Novega Sada. Andraš Urban, ki je pravkar režiral v Mariboru, je režiser te predstave, ki je pravzaprav avtorsko delo in mislim, da se nam obeta izredno kvaliteten lep dogodek. In kot zadnja predstava, govorim samo o teh predstavah, ki so na velikem odru, zadnja predstava bo najnovejša premiera HNK iz Zagreba, Lulu, ki je režiser je Jernej Lorenci. Skratka, Lorencija poznamo vsi, vemo, kaj pomeni v tem prostoru. Torej, obeta se nam po mojem prvovrstni dogodek. Zanimivo bo tudi pravzaprav performance, ki bo narejen samo za ta naš festival, ki ga bo priredil Dragan Živadinov, z naslovom Biologika, biografika, biomehanika. Dragan Živadinov in njegov zavod Delak, Maturšič in gospod Pančič. Oni so avtori tega projekta. Mislim, da prihaja k nam nek robot, kolikor vem. Več o tem ni znano, in se strašno veseli Draganovo sicer delovanje in gledališko in medvesoljno, ali ne vem, kako bi rekel temu, delovanje tako
In še ena predstava na Mali drami, ki bo v nedeljo, so pa od Jana Cvitkoviča Otroci Adama in Eve iz Nove Gorice. Tudi ta predstava, pravzaprav je Jan Cvitkovič filmski režiser in njegovo prvo ukvarjanje z gledališčem zna biti tudi zelo, zelo zanimivo. Rad bi pa to še povedal, da so po vsaki predstavi bomo imeli pogovore z ustvarjalci. Pogovori bojo zunaj na našem vrtu, odprli bomo tudi festivalski vrt, to bo danes za hišo, tako kot lansko leto. Pogovori bodo vsi zunaj, če bo le vreme naklonjeno, če ne bodo na velikem odru. Te pogovori, vsaj lansko letni, je bil strašno zanimiv. Lani smo gostili češnjev vrt iz Gavele in moram reči, da slika in pogovor smo ga doživeli, da je bil izredno bogat. Tako da se veselim letošnjih pogovorov. Pogovore bodo vodili naši igralci. Se boste videli, kako to bo tekalo. Kar pa je še recimo zanimivega, kar se bo dogajalo na festivalu, vsak večer bo koncert. Koncert glasbenikov, ki z nami sodelujejo. To bojo Laren Polič, Zdravič, bo imel recimo otvoritveni koncert in potem bo zanimiva skupina Jazz and Bands, to so mladi jazzisti, se že samo ime pove, zelo kvalitetna skupina, potem je Miha Petrice, najboljših kitaristov, kar jih je tukaj daleč naokrog, bo skupaj z Ravijem Šrestjem bosta imela svoj kitarski duet. Teo Kolori, ki je delal glasbo za hotel Modra opica, skratka je naš znanec in zelo dober glasbenik. In potem sklepni koncert Igorja Leonardija, tako da mislim, da se nam obeta živahno, pestro, duhovito tudi, se mi zdi, druženje, gledališko druženje, ki se ga res zelo veselimo in upam, da se ga bo veselilo čim več ljudi. Lanskoletni festival je dosegel svoj namen, se pravi združiti celoletni pregled v kratek teden. Bil je zelo živahen, veliko je bilo pogovorov, zelo fine debate so se razvijale tudi izven teh urnikov, ki so nam tukaj dani, tako da pričakujem, da bo letos nekaj podobnega. Sem nekaj pozabil? Ne, lahko pa dodam, da gre v resnici za eno tako poleg seveda kvalitetnih vrhunskih predstav, za platformo druženja na koncu sezone, v katerem želimo nekako združiti naše občinstvo, abonente, strokovno javnost, pač prijatelje drame, klub drama in sicer pravzaprav ravno v tem smislu, da kar smo gledali celo sezono v drami, se na nek način prek vseh teh predstav povezuje. Ali prek tega, kar smo pač dodatno izpostavili v okviru recimo režijskega dialoga, v katerem pač sodelujejo režiserji, s katerimi tudi mi sodelujemo, ali pa prek tematskih pogovorov. Namreč celoten program na nek način odseva tudi tendence, ki smo jih začrtali v letošnji in naslednji sezoni v drami, predvsem pa potem podaljšuje to nek prostor debate. Tako da to je pravzaprav naše povabilo, da potem s temi tudi pač neformalnim druženjem ob pogovorih in potem na teh koncertih, ki bojo verjetno tukaj v kavarni, v tej komorni različici, se pravi ob 11. zvečer, ter seveda z našimi moderatorji, ki bodo Patricija Maličev in Matej Bogataj, pa seveda igralci, ki bodo vodili pogovore z ustvarjalci posameznih uprizoritev, ter seveda z vsemi nami nekako proslavili letošnjo sezono in nekako vzpostavili dobro vzdušje za naprej. Ja, tako, to je recimo naše povabilo. Ta program sva sestavila midva na podlagi vseh teh naših sicer sodelovanj, odličnih sodelovanj s gledališči, vse posod iz teh krajev je tudi drama gostovala,
v teh gledališčih, da so to izmenjalne predstave. Oni tudi naše najboljše izbirajo, mi pa njihove najboljše, tako se srečujemo na nekih takih lepih druženjih. Če imate kakšno vprašanje, bo vas veselil, kaj povedala še dodatno. Svaki examen. Ne, vse sve. Samo vprašanje. Lahko se vedno znova čudi, kako pa zapravo to sestavite. Konec koncev doktori štrajkajo za te, ko so vrsta preverke, recimo. Mislim, seveda to deluje na človeški pogon, ne, vse. To drugega pogona tukaj nimamo, finančne dodatne podpore, recimo, ali pa karkoli mi nimamo, to je pač vsi ti dodatki so pravzaprav stvar nekega navdušenja, nekega želje, da bi se gledalci pri nas imeli dobro, da bi se drama odprla, da bi vas privabili tudi sicer k debatam o gledališču, da odpremo ta svet, ki mogoče komu zgleda malo zaprt, klaustrofobičen, v bistvu je pa strašno odprt v svojem bistvu. Ne? Tako da to je želja. Še to ta gostovanja, to pomeni seveda potem tudi kakšno izmenjavo, ponavadi tako, ne? Ja. Vrnete kak obisk na predstav. Vse to sem rekel, v vseh teh krajih smo mi že bili. Skratka, v Splitu smo bili, v Novem Sadu smo bili, v Trstu smo bili, v Zagrebu smo bili, skratka, to so gledališče, ki z nami sodelujejo in bomo sodelovali z njimi tudi v prihodnje, tako da to bo postalo neke vrste normalna izmenjava, s tem, da smo mi seveda to skoncentrirali, vsa ta gostovanja, ki bi se čez leto dogajala, smo skoncentrirali v festival in smo jih na ta način lažje predstavljamo in lahko več o njih povemo in tudi skupaj, ko jih damo, gledamo cel seznam, vidimo, da same v sebi te predstave nosijo neko zgodbo. Zdi se mi pa, da je festival na koncu sezone, kot ga imamo zdaj pri nas, nekak po eni strani pregleden festival, po drugi strani praznovanje ob zaključku sezone, tako kot si rekla, in seveda napoved za neko novo sezono. To se nam je zdelo nek pameten, logičen način. Več sprašal, to je tudi bolj začalo, zares sem, lani ste v takem času ustanovili nek gledališki interni ansambl, tam pojenjena ustvarjalna moč in motiv? Ne, niti ustvarjalne moči, niti motiva, lahko samo povemo, da Laren Polič, ki je bil glavni, odhaja v Anglijo na dodatno izobraževanje. Ostali člani tega ansambla so pa tako divje upreženi v delo letos bili, da skratka ne verjamem, da so pripravili kakšne nove komande. Če tudi pustimo se presenetiti. To nikoli ne vemo. Nikoli ne bomo vedeli, kaj bo v torek, ko bo Laren Polič tukaj in kdo vse bo zraven nastopal. Lahko da bo, ne vem, kakšno je že bilo? White Sensation. White Sensation, bo vedeti, kaj bo zdaj. A ta festival je samo tako vice versa. Ni, na primer, da bi kazali zdaj povabil še koga tudi zato, da bi dali v Matanič, leto 37 gledališke, ki bi bil zdaj Zaenkrat, mislim, to seveda, kar si rekla, ne, to je zvezano seveda s sredstvi in nekimi dodatnimi stvarmi, ki jih ta hip ne premoremo. Ne. Tako da lahko trenutno samo na ta način deluje in iz tega smo poskušali tudi vsebino narediti. Ne. Se pravi, tisto, kar nam je najbližje. Ne. Vse vprašanje, na kakšen način in s kom bomo naslednje leto sodelovali. Mečkano že lahko povem, ne, da bomo sodelovali z Residence teatrom, iz Münchna. Skratka, tukaj se že pletejo neke zgodbe, ki bodo dobile še širše
še širše razsežnosti, no, če tako ne rečem. Ja, obstaja veliko vrst festivalov in načinov ustvarjanja festivalov. Mi smo ga seveda pač lahko začeli ustvarjati na seveda pobudo Igorja lansko leto, pač s tem, kar je že dejansko pač prihajalo v hišo, s tem, da je ogromno truda in dela ravno v selekciji, kaj je recimo pač festivalski format predstave, kaj si mi želimo predstaviti kot neke vrste gledališče, ki prihaja k nam zlasti zato, ker nekako imamo ne samo v Drami, ampak sploh v Ljubljani, po slovenskem prostoru precej malo, mislim, stika z recimo aktualnim pač evropskim gledališčem, vsaj v zadnjih parih letih. In je to na nek način omejeno, tako da tukaj so tudi nekako pač skriva tendenca v bistvu Drame, da bi pravzaprav spodbudili te povezave seveda najboljših ali pa za nas mogoče najbolj zanimivih ustvarjalcev in da prihajajo k nam, pač to bi si želeli v bistvu. Ne? In mislim, da tudi ta program odseva, vsaj v regionalnem smislu, ravno to, da si želimo v bistvu najboljše, kar pač je od tega, kar mi gledamo oziroma s komer mi sodelujemo, pripeljati. Seveda pa se mogoče ta format lahko še nadgradine. In to bi bila verjetno tudi naša želja. To je seveda nekje v budućnosti, če bo res to postalo tradicionalno, neka želja, da se seveda, mislim, to je tako napovedovanje, je, ne vem, mogoče sploh ni primerno, ampak recimo lahko povem, da je želja, da bi tukaj nastal neke vrste festival večjega formata. Ne? Zato seveda morajo biti želje tudi kje drugje, ne sem pa nas. No, če biti preveč odležen, ampak da lanski prvi, se pravi prvi tradicionalni festival, je dal rezultate, s tem ste bili zadovoljni, oziroma je kakšna številka na voljo, kakšen odziv je bil? V tem času moram reči tako, da je bila, ne vem, nimam teh natančnih številk zdaj pred sabo, mislim, da si ga je ogledalo 3000 ali 3500 gledalcev, ne, kar mislim, da je lepa številka za ta letni čas, za predstave, ki moram priznati, da recimo ljubljanska publika, vsaj nekaterih predstav iz drugih gledališč, iz drugih krajev, ne sprejme tako široko grudno, ne, tako da moram reči, da se je lepo napolnil, dvorane so bile vse lepo polne, tako pričakujemo tudi letos, ne, da to nekako to številko ali pa mogoče, recimo, če ciljamo še malo više. Cene vstopnico pa standardne. Cene vstopnice so take, mislim, da je cel cenik, da je bilo možno kupiti na spletu, zdaj je bilo možno kupiti v kompletu, pa s popusti in tako naprej, na spletu je vse napisano. Ne. Zdaj so pa cene pač standardne, kakor jih imamo za naše predstave. Termin je vendar večkrat tvegan. Veliko stvari se ravno v tem času dogaja v Ljubljani. Veliko različnih, približno. Ja, za nas je zelo ugoden, ker smo po vseh premierah v resnici, ne? Znotraj hiše je to najlažje najti neko terminsko v bistvu. Ja, mislim, znotraj hiše drugače sploh ne bi mogli, zaradi tega, ker imamo tako napet in bogat program, to veliko stvari se nam zgodi. Premier je veliko, ponovitev je veliko, vedno več jih je, ne? Mislim, če povem lansko letno številko, da smo dosegli skoraj 500 nekih dogodkov, ne, pravim predstav, ne, in zdaj, če to razdelimo na pač te dni, ki obstajajo, sploh ne vidimo, da se vsak dan vsaj 3 stvari so se zgodile, da smo lahko tako pomeni, da recimo znotraj tega festivala ne bi mogli nikakor organizirati. Zato je ta neko junijsko zatišje, ne, ko je prej zmeraj vladalo, ne, smo zdaj napolnili z festivalom. Smo usklajeni z ostalimi termini drugih festivalov, ki štartajo. Mislim, da mi začenjamo takoj, ko se zaključi ta prelet. Ne? Tako, da
mislim, da tukaj smo usklajeni. Ne. Tudi poletje v Ljubljani štarta malo za tem, tako da je v eni taki zarezi noter ta festival. Tako, hvala. Če smo vse povedali, če smo vas oskrbeli s podatki, tako. In pritegnili. Ja, in vse